Leto 1974. Martin Uharnik je vpleten v zločin, umor soseda Jakoba Luzarja. Na prvostopenjskem sojenju je oproščen. Za umor ni dovolj dokazov. Ker se v sodbo vpletajo nepoklicani, tožilstvo zahteva vnovično sojenje na višjem sodišču. Ta najde nove dokaze in Uharnika pošlje v zapor. Po 30 letih kalvarije Martin Uharnik doživi katarzo. Slovenska sodna oblast razveljavi sodbo, izrečeno leta 1975. Uharnik odhaja sodišča, v njegovem žepu sta oprostilna sodba in odškodnina. Spremlja ga tudi opravičilo pravosodnega ministra. Njegovo zgodbo si bomo lahko ogledali v 80-minutnem dokumentarno igranem celovečernem filmu Sodna zmota, ki so ga sredi oktobra začeli snemati na različnih lokacijah na Dolenjskem. Tudi v novomeških zaporih. Ja, jaz sem to zgodbo oziroma ta slučaj Uharnik nekje zasledil, ne vem, ali na internetu, ali kaj, da se ne spomnim več natančno. In se mi je zdela zanimiva, izjemno, ne, zaradi tega, če človek sedi 10 let po krivem zaporu, ne, je to katastrofa, ne, dejansko, ne. Še bolj se mi je pa zdelo zanimivo to, da je on rabo dejansko 20 let potem, ki je prišel z zapora, da je dokazal, da je nedolžen. In potem prva zadeva je bila ta, da sem jaz napisal eno fikcijo, sem hotel narediti v bistvu igrani film o tem, ampak potem se mi zdelo vseeno nekako bolj zanimivo, da bi bilo to bolj dokumentarno narejeno, ne. Po objavi razpisa za dokumentarno igrani film na RTV Slovenija se je pred približno 2 letoma lotil projekta s scenaristom Zdenkom Kodričem, produkcija pa je v domeni Casablanke, RTV-ja in Kazarja iz Italije. Gre tu za eno sramotno sodno zmoto, dejansko, ne, ki se nekateri pravijo lahko zgodila v prejšnjem sistemu, ampak jaz mislim, da se lahko tudi zdaj zgodi, ne. Slovensko-italijanski producenti so k sodelovanju povabili amaterske igralce 3 dolenjskih kulturnih društev. In sicer Kud Vesel teatra iz Dolenjskih Toplic, Dobrdan teatra iz Prečne in KD Otočec. Ja, lokalno ekipo sem povabil pa zato, ker sem hotel prvič imeti avtentično Dolenjce tu, kjer se je ta stvar res dejansko zgodila in nisem hotel imeti znanih igralcev slovenskih, ne. Dejansko, da se ljudje na nek način lažje identificirajo, ne, z lokalci. Za Sandija Bradača je filmska vloga Martina Uharnika največja oziroma najpomembnejša doslej. Prej sem bil samo statist, v bistvu nisem tudi mu kaj zagovoriti, no, ta je pa ena tak glavna vloga. Moram pa, ja, malo bistveno več, ne, delati na vlogi, na govoru, ne. Prej nisem nobenega teksta. Jaz sem bila vesela, ne, neka nova izkušnja, nekaj novega probaš, filmov še nisem bila. Sploh zgodba je zanimiva. Meni je bilo super, super izkušnja, čist nekaj drugega kot gledališče. Tako da ja, no, me je kar potegnilo noter. O Uharnikovi ženi Ani ni bilo veliko napisanega, pravi Lukšičeva, a se je po predstavitvi scenarija Vanjo skušala čim bolje vživeti. Ana je bila skromna ženska, skrbela za družino, za otroke. Skromna, čustveno razvrta, bolj hitro vodljiva, tako da v bistvu tudi v celem tem postopku, ko so jih obdolžili, je ona tudi v enem delu priznala svojo krivdo, ne, ampak v bistvu se bolj na podlagi prisila, ne, kakor je tudi sama karakterna, bila kot karakterna. Najprej so začeli snemati dokumentarne izjave, nato še igrane inserte. Dogaja se doma, pred hišo, ko ga sprejmejo, pridejo policisti, ne, in ga odpirajo, pol v sami hiši, potle v zunaj pred zidanco, kjer se glih s tem pogovarjata, s tem Jakobom Luzarjem, ki naj bi ga ubil, ne. Potem pa na sodišču smo imeli snemanje, pa tlele v zaporih, pa na dobu bomo tudi snemali. Tako da ja, eno snemanje doma je sigurno malo drugačno, kot snemanje na sodišču, ne, ker si malo bolj živčen, moraš delovati bolj živčen, ker si dole, ker te žena obišče, ne, pa je ona histerična, moraš spet malo drugače reagirati. Tu je, ne, tudi tle so take spremembe, ne. Ampak generalno moraš pa
On je tak preprost človek bil in moraš pač cel film biti nekaj tazga, ne. Ob snemanju v Gabarju, kjer se je zločin zgodil, so bili občutki zelo mešani, pravi režiser. Ker imam tak občutek, da eni še danes ne verjamejo, da Uhrnik ni kriv, ne. Dejansko, ne. In recimo zanimivo je bilo pa to, da takratni tužilci in sodniki noče sodelovati pri tem filmu, ne, ker noče priznati, da so se pač zmotili dejansko. Ne. Film bo predvidoma spomladi najprej predvajan v kinematografih, nato še na nacionalni televiziji.